Poletna turistična sezona je pred vrati, slovenski turizem pa se znašel v krizi, kot je ni bilo vse od osamosvojitve. V Gornjem Seniku so z medenim popodnevom obeležili svetovni dan čebel. Lepo pozdravljeni, cenjene gledalke in gledalci. V tokratni oddaji Dogodki smo vam pripravili dve reportaži iz dežele ob Muri in onstran meje v Porabju. Bodite del dogodkov in našega sveta tudi vi. Od države bomo dobili turistične bone, ki naj bi rešili slovenski turizem. Kaj pa bo s turističnimi agencijami? Po odgovor smo šli v turistično agencijo Klas. Turistični delavci in panoge povezane s turizmom so se zaradi prekinitve vseh dejavnosti v času epidemije znašle v veliki stiski. Država se sedaj loteva reševanja slovenskega turizma z dodatnimi ukrepi. Kaj bo z letošnjo turistično sezono in kako jo bodo reševali v turistični agenciji Klas, nam je povedala Rajka Ficko. Ko v teh dneh govorimo o turizmu, se kaj hitro zapletemo v razpravo o turističnih bonih, ki jih bo Slovenija podarila svojim državljanom, ti pa naj bi rešili slovenski turizem. S turističnimi boni oziroma z vaučerji, kot že mnogo vas tudi ve, bo možno plačevati nočitve in pa nočitve z zajtrkom. Tako da se bo s tem lahko rešil le del turistične panoge, ne pa celotni turizem, tako kot bi si mogoče tudi drugi želeli. Turistični boni tako ne bodo ravno tisti, ki bi pomagali agencijam. Kako se bodo znašli v agenciji Klas? Kot vemo, je turizem panoga, ki je v bistvu prva bila najbolj prizadeta izmed vseh panog. Nekaj tega bo tudi še ostalo. Zdaj predvidevanja so taka, da si bo najverjetneje turizem opomogel po kakšnih predvidevanja so tako, da nekje po 18, pa vse tja do 24 mesecih. Zdaj, kako bomo mi reševali to, vse odvisno od predlogov in pa napotkov NIJZ-ja, zato bom rekla, da se nekako poskušamo pač držati teh navodil, tudi moramo se držati teh navodil, zato bomo tudi naše storitve vsekakor prilagodili našim potnikom. V bistvu naša primarna storitev so turistični prevozi, občasni prevozi in pa organizacija lastnih turističnih aranžmajev, se pravi v naši organizaciji. In poskusili bomo seveda po najboljših močeh, kot sem omenila, to prilagoditi našim potnikom. Kaj pa bo z aranžmaji, ki so jih nekateri že rezervirali in tudi plačali? Letovanja vršimo preko drugih ponudnikov, se pravi naših partnerjev, in tiste stranke, ki so preko nas plačale letovanja, se pravi in preko drugih agencij, organizatorjev, je seveda vse od njih odvisno, kakšni pogoji splošni njihovi so in kakšna navodila to pomeni. Da je v organizaciji tega organizatorja, ali bo ta znesek vrnil stranki, ali bo to v obliki vaučerjev, ali pa da bo možno tudi ta termin letovanja potem prenesti na kakšen kasnejši termin. Kakšne turistične navade pa imamo Pomurci? Ja, moram povedati, iz preteklih let Pomurci iz leta v leto rajši potujemo. Predvsem zanimiva so enodnevna potovanja, to so sproščujoča potovanja, to pomeni, da zjutraj odrinejo v zgodnih jutranjih urah in se potem vrnejo v poznejših urah domov. Najbolj tako odmeven je nekako ta naš kopalni bus, ki prepelje potnike v poletnem času, se pravi vsako soboto na slovensko in hrvaško obalo. To je zelo aktualna tema pri nas potem v zimskih mesecih pa seveda pridejo na vrsto tudi predbožična potovanja v evropske prestolnice in pa v seveda tudi ostala evropska mesta. In moram povedati, da je to zelo in
Prav tako pa tudi zaključene skupine, šolske skupine, sindikate, društva prepeljamo na dvodnevna potovanja, večdnevna potovanja v sosednje države, prav tako tudi v druge države, Nemčija, Poljska, Češka, Slovaška, Nizozemska, Švica in tako dalje. Pomorci smo torej bolj izletniki, ki se dnevno vračamo. Bomo izkoristili vaučerje? Ja, sigurno ga bomo izkoristili tukaj doma, tako kot je to tudi namenjeno. Ne? Nekako predvidevamo, da se bo to koristilo, se pravi, v ožjem družinskem krogu. Na razpolago pa smo seveda tudi mi, kajti nekaj potnikov vseeno lahko odpeljamo z našim voznim parkom. Imamo seveda avtobuse od 15 pa vse do 61 sedežne, tako da, če so družinski člani, ni problema, mi z veseljem opravimo tudi občasni prevoz. Kaj pa bo z mednarodnimi potovanji oziroma izleti? Po predlogu NIJZ-ja seveda bomo videli, kaj bodo predlagali, kako bodo ta potovanja potekala, je težko napovedati naprej, prav tako glede odprtja mej. Tudi naši potniki, pomorci, zelo radi potujejo v tujino, predvsem zanimive so države bivše Jugoslavije še zmeraj, nostalgična potovanja so to in moram povedati, da upamo, da bo res čim prej možno odprtje mej in da bodo naši potniki čim več krat lahko šli na potovanja, da se bodo avtobusi lahko spet napolnili in da bomo lahko tudi konec koncev mi zadovoljni kot ponudniki turističnih storitev. Se bodo po vašem mnenju potovalne navade pomorcev sedaj kaj spremenile? Mislim, da se bodo potovalne navade naših pomorcev nekoliko spremenile, predvsem iz varnostnega vidika in pa seveda iz zdravstvenega vidika. Vseeno si želimo, da ljudje ne bi bili precej prestrašeni in da bi vseeno zbrali pogum, se sprostili, odšli na potovanje, kajti konec koncev je tudi to del življenja in je lepo, če si kaj tudi privoščimo. Lahko slovenski turist reši slovenski turizem? Težko bi se strinjala s tem, da slovenski turist lahko reši slovenski turizem. Kupna moč je, bom rekla, pri nas še zmeraj premajhna, da bi lahko slovenski turist rešil slovenski turizem. Po podatkih iz lanskega leta vemo, da je vseh turistov oziroma vseh turistov predstavljalo kar 75 tujih, ne? In samo 25 domačih, tako da, da bi slovenski turist rešil sezono in pa turizem, malo verjetno, žal. V turistični agenciji Klas so bili za svoje stranke dosegljivi tudi v času epidemije, ko so sproti reševali vse polemike glede odpovedi in prestavljanja potovanj. Rajka Ficko nam je ob tem povedala, da je bil odziv neverjetno dober. Pa vi, že veste, kje boste izkoristili svoj voucher? 20. maja obeležujemo Svetovni dan čebel, katerega pobudnica je bila Slovenija. Praznujejo ga tudi porabski Slovenci. Letošnjega so pripravili v Gornjem Seniku. V Gornjem Seniku na slovenski vzorčni kmetiji sta Generalni konzulat Republike Slovenije v Monoštru in Zveza Slovencev na Mačarskem pripravila medeni popoldan. Tako so praznovali Svetovni dan čebel, ki ga na pobudo Slovenije od leta 2017 obeležujemo 20. maja. Popoldan so posvetili kulturni dediščini slovenskega čebelarstva. Generalna konzulka Republike Slovenije v Monoštru, Metka Lanšček, je o dogodku povedala. Torej, jaz sem zelo vesela in zadovoljna, da smo končno po dveh mesecih lahko pripravili današnji medeni popoldan. Vmes zaradi koronavirusa so bili torej takšni ukrepi, da nismo mogli organizirati kakšnih dogodkov. Zdaj pa, ko se torej ukrepi sproščajo in rahljajo, ko je epidemiološka slika boljša in se izboljšuje in je ugodna, pa lahko torej seveda še vedno ne čisto sproščeno, še vedno v upoštevanju priporočil zdravstvene stroke, ampak vendarle
smo predlagali, da skupaj z Zvezo Slovencev, torej tukaj na Slovenski vzorčni kmetiji, organiziramo, priredimo ta medeni popoldan. Medeni popoldan kot poklon čebelam, ki so resnično naše prijateljice, kajti brez čebel ni življenja. Prireditev je namenjena tudi obeležitvi Svetovnega dneva čebel, ki smo ga praznovali 20. maja v spomin na začetnika slovenskega čebelarstva Antona Janše, ki je tudi ta dan praznuje rojstni dan. Mi smo ponosni, da so Združeni narodi na pobudo Slovenije ta dan, torej 20. maj, soglasno leta 2017 razglasili za Svetovni dan čebel in naša diplomatska predstavništva širom po svetu so zelo aktivna pri promociji te pobude. Torej obeležujemo s ponosom ta dan, to je tudi ena lepa zgodba o Sloveniji kot deželi domovini čebel, čebelarjev, kot čisti in zeleni deželi, ki je tudi okoljsko, ekološko in ozaveščena. To je tudi promocija slovenskega medu in slovenskega čebelarstva. Neskromno lahko povem, da je v Sloveniji registriranih več kot 11 tisoč čebelarjev, ki imajo več kot 200 tisoč panjev in pridelek medu se torej tehta v tonah. Tako da res Slovenija, lahko rečem, da je čebelarska velesila. Današnje obeleževanje, torej oziroma ta pobuda Svetovni dan čebel pomeni tudi promocijo slovenske kulturne dediščine, torej slovenskih čebelnjakov, poslikanih s panskimi končnicami. Meni je zelo žal, da nam je ta koronavirus pomešal načrte, ker če ne bi verjetno danes tukaj postavljali oziroma sigurno bi tukaj postavljali slovenski čebelnjak, kjer bi domovale slovenske čebele, kranjske sivke, no ampak jaz sem prepričana, da v kratkem bo slovenski čebelnjak tukaj postavljen. Tudi slovensko vzorčno kmetijo na Gornjem Seniku smo izbrali za lokacijo, torej namenoma, gre za povezavo s slovenskim čebelarstvom in povezavo čebel s kmetijstvom, sicer pa tudi na Madžarskem in v Porabju med porabskimi Slovenci so marljivi čebelarji in naš namen je v prihodnje, da povežemo to znanje in izkušnje slovenskih in madžarskih čebelarjev. Ne nazadnje imamo v Sloveniji vzpostavljeno tudi Slovensko čebelarsko akademijo, tako da imamo načrte, da bomo organizirali še več projektov, širše v Železni in Zalski županiji, projekte povezane s čebelami in čebelarstvom. Ne nazadnje vsako leto že tradicionalno organiziramo tudi tradicionalni slovenski medeni zajtrk, tudi letos ga bomo in še kaj seveda. Za današnjo prireditev smo se dejansko povezali s Slovensko čebelarsko zvezo in z pomurskimi čebelarji, z društvom paraplegikov Prekmurja in Prlekije, ki ima v Murski Soboti postavljen tudi prvi učni čebelnjak, prilagojen invalidom. Tam pridelajo tudi med, pridelujejo, no in mi smo za te potrebe en del tega medenega, slovenskega medenega bogatstva danes tukaj predstavili, ga predstavljamo, torej tukaj so različne, res zelo pestra izbira slovenskega medu, potem medenjaki, medeni izdelki, medica, čebelji vosek, sveče iz čebeljega voska, panske končnice imamo tukaj predstavljene in še kaj. Predsednica Zveze Slovencev na Madžarskem, Andreja Kovač, je spregovorila o načrtih. Zveza Slovencev je šla v svojo organizacijo tudi zaradi tega, ker letos bi Slovenska vzorčna kmetija dobila slovenski čebelnjak. Ampak prav COVID-19 je bil tisti, kateri je to preprečil in seveda pobuda, da naj se označi en datum, en dan v letu, ko bomo svetili čebele, ne, je bila prav slovenska. Smo rekli, da če bomo imeli že slovenski čebelnjak, da bomo imeli tudi prireditev, ki bo povezana z čebeli, s čebelnjakom in z medom. Do prireditve je prišlo zdaj tako, da brez čebelnjaka, ampak seveda marsikaj smo lahko zvedeli o samih čebel in tukaj smo prav bili
pozitivno presenečeni za pripravljenost enega našega čebelarja tukaj iz naše okolice, ki je prinesel čebelnjak, v kateri je viden, oziroma preko stekla dejansko lahko vidiš, kaj vse delajo čebele, kako delajo. Poleg tega pa smo se udeležili tudi samega dela, saj so začeli tudi pridobivati prvi med v letu, to je med iz cvetov. In mi smo pa posebej še sestavili program za otroke. Treba je vedeti, da prav otroci so tisti, kateri so bili zdaj tudi malo izolirani oziroma niso se srečali s svojimi prijatelji, so bili malo, zdaj kar več kot 2 meseca doma s starši in seveda tisti, ki s prijatelji v zadnjem času ni bilo. Ta delavnica oziroma ta dan je bil namenjen tudi njim, da se prvič malo družijo, ampak seveda, da s pomočjo mamice ali pa kakšne sorodnice pripravijo tudi svoje artikle, oziroma tukaj je šlo za rokodelske veščine in je bilo lepo videti, ko otroci dejansko vsak nese svoj izdelek, oziroma tisto, kaj je pripravil na te delavnici. Jaz sem mnenja, da čebele dejansko so take, kot smo mi, ljudje, dejansko uspešne so takrat, če sodelujejo in marsikaj je odvisno od nas. Nam so lahko v zgled, kar se tiče njihovega sodelovanja in seveda vsi pa delamo na tem, da tudi našo delo postane tako uspešno, kot je njihovo. Postavili bodo tudi slovenski čebelnjak, vendar šele junija, se zaradi razmer tega niso mogli storiti, kot je bilo načrtovano. Spoštovani gledalci in gledalke, spremljali ste zadnjo oddajo Dogodki v mesecu maju. Povabilo velja, da se nam tudi v mesecu juniju pridružite in spremljate naš program. Prijeten konec tedna in na skorajšnje snidenje.